Darinka, Nina, pridite gor! Igor, si tu? Pridi gor, sem rekla. Ja, mama, zdaj že grem. Kaj pa je? Posodo boš pomil. Oh, sej sem videl. Pa brez ugovora, prosim. Ampak zakaj moram videl? Sem rekla brez ugovora. Ampak jaz bi raje kuhal. Kuhal. Kolikokrat sem ti že rekla, da si kuhanje kar iz glave izbij. Prvič, kuhanje ni za fante. Kaj, da ni. Ali nisem takrat, ko si bila na roditeljskem sestanku, skuhal krompirjeve juhe? No, s tem se pa nikar ne postavljaj. Prvič si dal kuhat neolupljen krompir. To je malenkost. Sebi opran. In drugič si v juho stresel dve konzervi rakcev, ki sem jih prinesla iz Avstrije. Veš, koliko to stane? Dajmo, zgani se, fant. Pomij posodo, na kuhanje pa kar pozabi. To ni za fante in konec. Mhm, pomivanje pa je za fante, kaj? Tiho, pa takoj. Sicer se lahko kar pod nosom obrišeš za nove kotalke. Res ne vem, zakaj odrasli ne znam ničesar dati za ston? Sem že tu, mama. Že. To je torej zate že. Že pol ure te čakam. Daj no, matka, že spet težiš. Težim, seveda. Misliš, da bom še posodo sama pomivala, ha? Pridem utrujena iz službe. Z živci sem čisto na koncu, skuham kosilo. Veš kaj, matka? Sej si kul. Ampak pretiravaš pa tudi. A ti nisem rekel, da lahko jaz kuham namesto tebe? Ti, seveda, ti boš kuhal. Pa ravno ti. No, seveda bom, matka. Samo, če me spustiš on cooking place. Kaj? Kam ne te spustim? Prevedi mi to, prosim. No, k štedilniku. Veš kaj, Gregor, tu imaš gobo, tam je detergent, pa izvoli. Kuham, jaz pomivaš ti. Pa, amen. Ti, nehaj se norčevati. Rekla sem pomi posodo, drugače ti eno skuhalnico primažem. Matka, si pa ostra, prava levinja. Ti, poslušaj, zdaj te imam pa dovolj. Nehaj, no, sej že pomivam, matka. Kaj si rekel? Kaj si rekel? Sej nisem, matka, rekel sem samo... Au, ne me. Rekel sem samo, matka... materinstvo mora biti težka stvar, a ne? Nič drugega nisem mislil. Vse že pomivam. Kako si težak. Kaj hočeš, matka? Uberteta me daje. Uberteta, ja. Zdaj lahko delam. Jaz grem malo zadremat. Lepo idi, matka. Jaz sem pa mlad in lahko delam. No, vse po urice počitka si bom privoščila. Gregor, prosim te, ne ropotaj preveč s posodo. Razen tistega, kar bi rad. Gregor, ne izzivaj. Sej ne, matka. Čisto blažen sem pri pomivanju. Ko pjeva, zlo ne misli. Delam. Mlad se mi lahko delam. Gregor. So,
Sorry, men. Razbil si krožnik, krožnik si razbil, krožnik! Saj sem rekel, so sorry, men. Nehaj se pači tisto svojo polomljeno angleščino. Poberi črepinje, pometi, pobriši tla. Pa ne sto kr pobučman, zono le. A ne moreš malo paziti? Saj sem ti rekel, da bi raje kuhal. Pa ne boš, štekaš. Kaj? Kako si rekla? Rekla sem, ne boš. Rekla sem, štekaš, frajer. Oh, men. In potem, razumeš, se je jajce kuhalo in kuhalo in kuhalo, pa še vedno ni hotelo postati mehko. Jaz pa sem hotela, da bi bilo mehko kuhano, kot ko ima očka rad. Mislila sem, da je jajce mogoče staro, zato sem ga dala Reksu, razumeš? A z Reksa je pa vse dobro, samo zato, ker je slučajno pes, da te sramni. Čakaj, no, da ti povem. Jajce je bilo dobro, samo trdo kuhano je bilo, razumeš? In zato sem vzela dve drugi jajci za eksperiment in ste se kuhali celo uro, pa še vedno niste hoteli biti mehki. Nina, kaže, da ne boš nikoli dobra kuharica. Če hočeš, da bo jajce mehko kuhano, ga moraš pustiti vreti na tanko 4 minute in pol. To ve vsak butec. Dobro, no, mami. Potle sem pa jaz tak butec, da še tega ne vem. Kaže, ne, da sem dobra samo za pomivanje posode. Oh, Nina, ne bodi tako užaljena. Samo povedala sem ti, kako se skuha jajce. A ne, mami, jaz pa še nikoli nisem narobe skuhala jajčka. Ti ga sploh še nikoli nisi skuhala, zato ker si še pišče in še niti do štedilnika dobro ne dosežeš. Mami, glej, ko me Nina zafrkava. Nina, pusti Darinko pri miru. Obe sta še premajhni, da bi lahko začeli kuhati. Za zdaj lepo pomita tole posodo, sej ni veliko. Kaj? Da ni veliko? Mami, to je gora posode. 3 dni jo lahko pomivam, pa je še ne bo konec. Ja, in jaz se lahko 3 dni brišem, pa še ne bo konec. Punčki prav grdo pretiravata. Mami, jaz ne razumem, da ti toliko posode umažeš. Se smo kosili samo joto in zdrobov praženec. O, Nina, ko boš velika, boš sama spoznala, koliko posode se umaže pri kuhanju. A če bi jaz znala kuhati, mami, če bi zares znala kuhati, a bi potem lahko jaz kuhala, ti bi pa pomivala. Kaj pa jaz? Ti jo boš pa pobrisala, kot po navadi. No, mama, če se naučim kuhati... Nina, premajhna si za kuhanje. Debate je konec. Mami, meni se pa zdi, da se ti bojiš pomivanja. Jaz? Nič se ne bojim, samo... Samo zoprno ti je, tako kot meni. Čakaj, prav zagotovo se bom naučila kuhati. In ti mi boš pomagala. Kaj pa jaz? Ti boš lahko samo gledala, ker si še premajhna. Ne bom, ne samo gledala. Dobro, ti boš pokuševalec. Obliznik, postržek, to boš ti. Ampak pokušala bom samo dobreti. Samo puding, pa palalalačinke. Pa ne palalalačinke, palačinke. Če sem rekla palalalačinke. Še govoriti ne zna, a ne, mami? No, dovolj prepira. V pol ure mora biti posoda čista in pospravljena. Z odraslimi je križ. Tako počasi dojemajo... Lahko noč, Igor. Slabo si pomil posodo. Pomle se še testo drži. No pa naj bo. Dobro spi. Pa kaj lepega sanje. Lahko noč, mama. Veš, kaj bom, ko bom velik? Kuhar. Vidim, da se ti že sanja. No, lepo spi. Pa sem morala sama pomiti posodo. Pa in kako sovražim pomivanje. In kako je to nezdravo za nohte.
Noben lak se ne obdrži na njih do večera. Gregor je pa po večeri kar omahnil posteljo. Pa ne spi, moj divjak. Jutri ga bom pa že še privila. Mami, nič hudega, če si prismodila mlečni zdrob. Se zgodi. Nič hudega, mami. Boš pa drugič bolj pazila. Saj ni bil prismojen, no, ne čisto. Ne, mami, ne čisto. Ampak precej. Ja, mami, kar precej. Tak čuden okus je imel. Nič se ne žri zaradi tega, mami. Se včasih pa prav dobro skuhaš, veš? Hvala za priznanje, draga hči. Ni zakaj, mami. Lahko noč. Lahko noč, mami. Pa ni za to, če si malo prismodila. Dovolj, Darinka. Veš kaj, Nina, ti kar izvoli. Jutri kuhaj sama, pa bomo videli, kako bo. O, krasno. To sem hotela. Ne. To sem rekla kar tako za šalo. Kam pa pridemo, da bi ti kuhala? Vse sem vedela. Kam pa pridemo, seveda. Pojdi, Darinka. Greva spat. Lahko noč. Lahko noč. Prva zvezda že gori. Druga zvezda že gori. Že gori jih 100 in 1000, na milijone, milijarde in še več, in zmeraj več. Nad spečo tišino mesta se svetlika Rimska cesta. Ulice so prazne, puste, neprijazne. Sitni starši so pospali. Kdo ve, kaj počnejo mali? Perutnice bom razpela, preko mesta poletela, da pogledam skozi okna, če posoda je pomita. Tukaj je in tukaj tudi. Kakšen dolg čas. Vse je po navadi stari skrbno spravljeno v omari. Še celo pepelniki z mokro krpo zbrisani. Tla so čista kot zrcalo. Še drobtinice ostalo od izdatne mi večerje. Kakšen dolg čas. Kuhinja čista in pospravljena. Kaj pa tole stanovanje? No, naj vidim. Ta soba prav neznosna je puščoba. Vse prav, vse pospravljeno. Tukaj, kakor se mi zdi, morajo ljudje se vendar silno dolgočasiti. Glejno posteljo, v njej pa kuštrovo glavo. Alo, poba, spudi se. Kaj pa je? Joj, kaj pa je? Kdo je tu? Kdo me budi? Sova sem. Kdo si pa ti? Jaz sem Igor. Kaj strašiš to takoli, čudna ptica? Jaz sem sova uharica, jaz sem slavna kuharica. Vsi pri meni se uči, ki njihove sitne mame kuhati jim ne pusti. Tudi jaz sem sito sode, ki me določila je za pomivanje posode. Prav zato se bojte vabim v svojo črno kuhinjo, kjer se vsako noč otroci za štedilnikom zbero, da se kuhati učimo, da pokušamo, packamo, imenitno se imamo. Pečemo, dušimo, cvremo, potle se pa vsi najemo. Tam je vedno razmetano, a nikogar to ne moti. In med tem, ko kuhamo, vso posodo, žlice, lonce, vse pomijemo kar sproti. Kuharica, uharica. No, samo sem radoveden, kakšna je ta kuhinja. Kakšna neki.
pravljična. In kako prideva tja? Nič ne skrbi. Moja stvar, moja čarodejna pesem te ponese kot vihar. Čakaj, uharica, čakaj. Jaz imam prijatelje, ki jih prav tako zanima in privlači kuhanje. To je moj prijatelj Gregor iz sosednje stolpnice. Pa še Nina in Darinka, daj, pokličiva še nji. Gregor, Nina Gregor! In Darinka! Nina in Darinka! Alo, prebudite se! Vsi otroci tega mesta, ki bi radi kuhali, v svojo kuhinjo vas vabim. Vsi ste moji kuharčki! Kuharica. Mislila sem, da so sanje. Padle sanjemo mi vsi. Ura, kuhat gremo! No, pa smo pripravljeni. Koliko vas je? 20, 25, 30. Ravno prav. Pred nami, ljubčki, je čarovniški polet. Smo tu. To je moja kuhinja. Vam je všeč? Kakšna kuhinja? Pa še kako? Lotimo se kuhanja. Vrš, ne vsak predpasnik vzame. Vse, kar potrebujete, pa vam nudijo police kuharice uharice. Tu so lonci in kozice, tu kuhalnice in žlice, tu so ponve in pokrovke, zajemalke in stepalke, noži, ribežni, cedila. Tule zgoraj pa živila, sladkor, jajca, sol, zabela, moka črna, moka bela, ajdova, koruzna, ržena, tukaj kaša je prosena, tule zmleti so rožiči, tam v seni so kosmiči, mleko, skuta, sir, orehi, kokos, lešniki, drobtine, suhe češpje in rozine, tu je paprika rdeča, soja, grah, fižol in leča, razno sadje, zelenjava, tu so vrečice kakava, testenine, ješpren, riž, skratka, vse, kar si želiš. Kako se pripravi? Smake! Korenčkova juha! Nadevane hruške! Zabite! Kompot! Potrpite, kuharčki, prosim, brez nestrpnosti. Še to noč se vsak od vas brez težave nauči skuhati 7 jedi v kuharskem tečaju mojem. Še trenutek potrpite, pa recepte vam odpojem. Zdaj, kaseto obrnite. Se prižgu, ko se umaknejo skrbi in trudne se oči zapru, ko nočne ptice se zbudi in s črnim vetrom privrši, prav čudne se reči godi za oknom tvoje spal. Že smo v nočni kuhini,
vas naučim pripraviti kaj novega. Da s časoma spoznate vsi nič lažjega od kuhanja. Nič lažjega od kuhanja. Nič lažjega od kuhanja. Nič lažjega od kuhanja. Imate radi korenje? O, potle se pa kar pripravite na slavnostno korenčkovo koračnico. Ratatatam, ratatatam, ratatatatam, korenček nas trgam, drobnjak nasekljam, na olju pes drob malo zarumenim, še vodo prilijem, korenček dodam, pa skopsko začinim, zavreti pustim. Ratatatam, ratatatam, ratatatatam, vse skupaj veselo je vrelo kipelo, šumelo skakljalo, na glas brbotalo, pa vse bolj nestrpno pokrov zdigovalo, da je po vse kuhini slastno dišalo. Samo za trenutek sem kuho pustila, samo za trenutek sosedi skočila, še malo pa bi ga krepo polomila, še malo pa juha bi se prismodila. Ratatatam, ratatatam, ratatatatatam, zdaj juha je kuhana, krasno diši, lahko jo odstavim, drobnjak ji dodam, na sveže pogrnjeno mizo jo dam, jo v krožnik nalijem, potem pa njam, njam. Kdo pa je tale debelušni deklič, ki se tako sladko nasmiha? Hruška. Tole bo najbrž naša hruška, prijateljica, debeluška. Nadevana hruška. Prijateljica hruška, ti fletna debeluška, dovoli da te malo po svoje uredim. Ti čepico privzdignem, peščišče ti izdobem, iz tebe imenitno sladico naredim. Ir jorleriri, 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 ir jorleriri, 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 ir jorleriri, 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 ir jorleriri, jorleriri, jorleriri. Ko zbleti mi orehi, pa smetano in medom napolnim tvoj trebušček, to ti bo všeč, kaj ne? Spet čepico ti vrnem, pa te v pekaču črnem, lepo v pečici stečem in to je tudi vse. Tir jorleriri, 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 ir jorleriri, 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 ir jorleriri, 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 ir jorleriri. Prijateljica hruška, ti fletna debeluška, sedaj si pa pečena in prav lepo dišiš. Na sladko sledi jaka, te že nestrpno čaka, zato na krožnik s tabo še preden se schladiš. Tir jorleriri, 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 ir jorleriri, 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 ir jorleriri, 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 ir jorleriri, jorleriri. Jagode, jagode, jagode. Kaj ste prinesli? Kaj imate tukaj? O, jagode, jagode, rdeče jagode! Jagode, jagode, glejte, kaj
so jagode sladke, rdeče, gladke, bleščeče. Jagode, jagode, zvrte stare mame, ravno prav jih je za Aten, za Ame. Kaj še potrebujeva, skledice se vida, dno ima pokrijeva, skepo sladoleda. Če sta spet jagode, glejte kakšne jagode, sladke, rdeče, gladke, bleščeče. Jagode, jagode, zvrte stare mame, ravno prav jih je za Aten, za Ame. Zdaj pa sladoledom spet jagode pokriva, na debelo sladoled na nje naloživa. Če sva spet jagode, glejte kakšne jagode, sladke, rdeče, gladke, bleščeče. Jagode, jagode, zvrte stare mame, ravno prav jih je za Aten, za Ame. Jagode in sladoled z mandli okrasiva, prav božanska bo ta jed, tu se veseliva. Jagode, jagode, glejte kakšne jagode, sladke, rdeče, gladke, bleščeče. Jagode, jagode, zvrto stare mame, ravno prav jih je za Aten, za Ame. Jagode, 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 jagode! Jagode, rdeče, jagode! Dajte nam rdeče jagode! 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 Zdaj le bomo pa pekli palalala, ne, pa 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 la, ne, pa pa la pa la pa, ne, hočem reči pa pa palačinke. Palačinka, na posebno vročo željo naše kuštrave darinke bomo danes za večerjo spekli slastne palačinke. Najprej mleko, jajca, moko zmešajmo in osolimo, na ogreto olje v panvi prvo zajebalko zlimo. Pam, palala, pa, pam, pam, palala, pa, pam, pam, palala, pa, palačinka. Že se palačinka peče, jaz jo spretno vržem v zrak, ona pa nam izočopne, vsak začetek je težak. Tudi z drugo nimam sreče, ta mi cepne na klavir, tretja se na strop prileti, kakšen razburljiv večer. Pam, palala, pa, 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 pam, palala, pa, pam, pam, palala, pa, palačinka. Ena se čez luč povezne, druga cmokne med smeti, ta mi puh zdrsne za ovratnik, ena pa kar čez stol visi. Skozi vrata stopi mama, vpraša, kaj se tu godi. Zaželi si palačinke, pa na glavo jo dobi. Pam, palala, pa, pam, pam, palala, pa, pam, pam, palala, pa, palačinka. Le poslednja palačinka v pane vse vrnila je. To naj pa dobi darinka, da nam od gladu ne umre. Le poslednja palačinka v pane vse vrnila je. To naj pa dobi darinka, da nam od gladu ne umre. Pam, pam, palalam, pam, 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 palalam, pam, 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 palalam, pam, palačinka. Kaj naj skuhamo prvemu aprilu na čast? I kaj neki? Tole prvo aprilsko čorbo vendar. Čorba. Čorba. Wow. Za
zakaj, zakaj nobeden noče jesti te čorbe, ki na mizi se kadi. Zakaj, zakaj nihče jo ne pohvali, ni vendar same dobre so reči. V nje je zavitek surovega masla, v nje je gorčica rozine in mi. Nihče je ne pohvali, ni vendar same dobre so reči. V njej so začimbe, nobena ne manjka, poper in cimet in sladkor in sol, kumina, janež in klinčki in česen, žlica vegete, kakao in fižol. Zakaj, zakaj nobeden noče jesti te čorbe, ki na mizi se kadi. Zakaj, nihče je ne pohvali, oni vendar same dobre so reči. Sedaj, sedaj, pa še skrivnosti znamo, to čorbo skuha v prvi april. To čorbo skuha v prvi april. To čorbo skuha v prvi april. Tarunda. Najlepši tango, najslajši tango je biskvitni tango. Pripravite se. Sladkorjem zdevam sveža jajca, da masa bo lepo narasla. Med tem si pa pekač pripravim, ga namažem s koščkom masla. Pecilni prašek z moko mešam, pečica je primerno vroča, testo v pekaču delem banjo, za stvar je prav obetajoča. Ugani, kaj bo to, ugani, kaj bo to, jaz mislim, da ne bo slabo. Pri zmerni se temperaturi ta reč lepo počasi peče, mi smo že na moč nestrpni, jer čas tako počasi teče. Po 20 je minut preteklo, pečico smemo že odpreti, a 60 minut je treba počakati in potrpeti. Že vidim, kaj bo to, že vidim, kaj bo to, že vidim, da ne bo slabo. Pecivo iz pečice vzamem, a še ne smem se ga lotiti, ker zoprni recept veleva, da ga je treba ohladiti. A meni se cedijo sline, na hitro na namažem džem, če tudi vem, da to ni zdravo, v trenutku, ko se tri pojem. Kaj moremo za to, kaj moremo za to, če sladko snedni smo tako. Dobro jutro, kruh. Kako naj bi se dan začel brez tebe? Dobro jutro, beli kruh, sveži kruh na naši mizi. Dobro jutro, črni kruh, dobrodošel v naši hiši. Zajtrk bo pa en, dva, tri, ker se v šolo nam mudi. Zajtrk bo pa en, dva, tri, ker se v šolo nam mudi.
radodarno s presnim maslom, na debelo ga namažem, s papriko ga obložim in ga sirom okrasim, s papriko ga obložim in ga sirom okrasim. Za zaspano Lilijano, skuto bonjen kruh namazan, s kumarico se sekljano. Obložim ga z repvico in posujem ga soljo, obložim ga z repvico in posujem ga soljo. Krajec, ki ga zdaj le režem, tale krajec bo pa zame, zraven nič ne potrebuje, masla, sira, ne salame. V mleko si ga nadrobim, s tem jim šolo odhitim, v mleko si ga nadrobim, s tem jim šolo odhitim. Vesele zvezde se prižgu, ko se umaknejo skrbi in trudne se oči zapro, ko nočne ptice se zbudi in s črnim vetrom privrši, prav čudne se reči godi za oknom tvoj. Spalnice in že smo v nočni kuhinji, kjer uharica nas uči pripraviti cel kup jedi in že smo pravi kuharčki. Prav vsako noč vas naučim pripraviti kaj novega, da s časoma spoznate vsi nič lažjega od kuhanja, nič lažjega od kuhanja, nič lažjega od kuhanja, nič lažjega od kuhanja, nič lažjega od kuhanja.